dejansko kaj migracije globalno, niti ne konkretno zdaj ta ne, konkretni primer ne, sirskih beguncev in tako naprej, ker po mojem to zgolj na nek način simptom nečesa bolj večjega, ne, v bistvu zanima me zdaj, kako to rešati. Ne. Zakaj se tle gre? No, zdaj, sicer verjetno ne bom povedal nič novega, ne, ampak tisti, ki potujete malo po svetu in tako, ne, verjetno veste, ne, skratka, kamorkoli v bistvu prideš izven tega razvitega zahodnega sveta, v bistvu ne, cel svet hoče, ne, skratka, v Evropo, v Ameriko, ne, skratka, ne vem, Saudsko Arabijo, Združene arabske emirate in tako naprej. Je par v bistvu teh, ne, skratka, točk, recimo modernosti, razvitosti, ne, in v bistvu vsi hočejo tja, ne, v Afriki, Aziji in tako naprej. Razlogov za to je več, mislim, da v grobem seveda ne v veliki meri je tukaj ful velik vpliv, ne, skratka, informacijske tehnologije, ne, skratka, danes smo vsak televizijo, računalnik gleda ameriške filme, ne, skratka, spremlja, ne vem kaj, kako se živi druge in tako naprej. Se pravi, v bistvu ta, ne, fantazma, ne, razvitega življenja na zahodu in tako naprej je zelo močna, hkrati v bistvu potovanja so postala veliko cenejša, dostopna in tako naprej, tako da v bistvu to, kar si še ljudje, ne vem, pred 20 leti niso niti upali pomisliti, recimo, da bi šli nekam drugam živeti. Zdaj seveda si vsi želijo, ne, skratka, greš v Afriko, ne, skratka, vsak mladi, ne, moški, ženska, ne, si želi v bistvu v Evropo, ne, da ne grejo je v bistvu samo to, da pač ne, za nekak tehnično to ni mogoče. Ne. Zdaj v bistvu, mene zdaj zanima, se pravi, kaj s tem narediti, ne, se pravi, to ne bo izginilo, ne, in mislim, da tle treba nekak rešiti, oziroma razmišljati nekak strateško, ne. Zdaj bi rekel tle, ne, zdaj v bistvu trenutno, ne, bi rekel nekak reakcija na te migracijske tokove, v bistvu je bolj manj moralistična, ne. Se pravi, v bistvu imamo nekak, recimo, dva tabora, če lahko tako rečem, ne, se pravi, eni so zelo izrazito proti migrantom, drugi so za migrante, eni pravijo, ne, skratka, v bistvu migracije, ne, bojo uničile Evropo, katastrofa, to je treba ostaviti in tako naprej, drugi pravijo, odprimo meje, pridite, kolikor vas hoče in tako naprej. Zdaj, prva, ne, ta, ne, ki zavrača migracije, ne, mislim, da v bistvu oba sta, to bi rekel, no, skratka, v bistvu oba ta dva diskurza temeljita na nekem moralističnem, ne, opravičevanju, ne, skratka, prvi, ne, ta, ki zavrača migracije, ne, govori morala iz pozicija skupnosti, ne, skratka, mi smo mi, ne, skratka, tujci so tujci, to ni v redu, ne smemo se mešati, in tako naprej, ne. Zdaj, jaz tle ne bi šel v podrobnosti, ker mislim, da se razumel, ne, skratka, ta utemelitev, ne, skratka, je nevarno blizu, ne, fašizmu, nestrpnosti in tako naprej in na noben način seveda mi ni blizu in tako naprej, ne, ampak zdaj, ne bi se niti toliko zelo spuščal, to se verjetno bo do drug na teh okroglih mizah, plus to mislim, da je to precej jasen, ne, kot rečeno, mene bi bolj zanimala ta neka širša slika. Zapravo, kot rečeno, na eni strani imamo to moralistično zavračanje z vidika skupnosti, na drugi strani, ne, te, ki pa so za migrante oziroma so za odpiranje meje, ne, so pa tudi nekako, v bistvu, argument je spet moralen, ne, skratka, vsi smo ljudje, odprimo meje, ne, skratka, ni nobenih razlik, ne, vsak ima pravico do dobrega življenja in tako naprej. Ne, tle imamo spet upravičitev, ki je spet nekako moralna iz vidika, ne, posameznika, humanizma in tako naprej. Ne. Zdaj, meni osebno seveda ta druga je veliko bližji, ne, ampak kot rečeno, mislim, da v bistvu ena in druga, ne, sta, ne, hoče, nekako čustveni, ne, skratka, moralni, ne, in skratka, ne omogočata nekega premisleka, mogoče malo bolj sistemskega, ki bi mogoče tukaj mene zanimalo. Ne. In v bistvu, da mislim, da celo, ne, obe v bistvu počivata na eni seriji enih antinomij, no, skratka, v bistvu protislovi, nedoslednosti in tako naprej. Ne, in zaradi tega smislim, da bi torej treba razmišljati bolj nekako široko. No, če grem na hiter, skratka, smo rekli, dve opcije, eni so zelo ponostavljam, no, skratka, proti imigrantom, drugi so za imigrante. Ne, da izpostavim par teh protislovi, teh antinomij. Recimo, če govorimo, ne, te, ki so recimo proti imigrantom, oziroma proti migracijam, pravijo, ne, skratka, Evropa, ne, ne prenese imigracije, ne, skratka, razpadla bo kakorkoli, ne. Skratka, ni res, vsi vemo, v bistvu Evropa, ne, skratka, ima negativen demografski prirastek, se pravi, v bistvu, ne, skratka, manj ljudi se rodi, kot jih umre, kar pomeni, da seveda v bistvu rabi imigrante, ne, zelo, zelo brutalno, ne drži, ne. Ne, drug argument, recimo, slišimo, ne, skratka, islam bo preplavil krščansko Evropo in tako naprej. Ne, skratka, Evropa je utemeljena v sekularizmu, ne v krščanstvu, ne, skratka, ne drži. Ne. Potem pravijo, ne, islam je divja religija, ne, skratka, tle so, ne, skratka, morilci, ne, skratka, nasilneži in tako naprej. Spet v bistvu ne drži, ne, zgodovinsko gledano vemo, ne, skratka, v bistvu tista religija, ne, ki je bila divja, ne, v bistvu zahodna, krščanstvo, ne, ta če hočete, napetost med islamom in krščanstvom, ne, vse zadnje je nastala v bistvu s križarskimi vojnami, predtem tega ni bilo, ne, skratka, ne,
vse zadnje islam, ne, skratka, kot veste, časti Jezusa kot enega od prerokov, ne, skratka, povsem legitimnih in tako naprej. In vse skupaj se je zakompliciralo v resnici, ne, skratka, z križarskimi vojnami, ko so nekak, ko je Zahod v bistvu poskušal zdaj iz, skratka, muslimane vršti iz Bližnjega vzhoda in to nekako v bistvu je bilo zelo kruto, ne, skratka, ko so prvič zavzeli recimo Jeruzalem, prvi križarski vojni, ne, skratka, enostavno so pobili vse, ne, skratka, ženske, moške, otroke in tako naprej, cel Jeruzalem. Ne. Skratka, ne, in to je šele potem sprožilo recimo ta resentiment, ne, skratka, če je kdo div, je v bistvu tukaj krščanstvo. Potem recimo, ne, skratka, te ne pravijo, ne, skratka, ne ostanejo doma, ne, skratka, zakaj se selijo in tako naprej. Ne. Če gledamo zgodovino Evrope, Evropa je zgodovina migracij, selitev, izseljevanj, begov in tako naprej. Potem pravijo, ne, zakaj se bojujejo, ne, se to, aha, evo, to so divjaki, ne znajo živeti kot civilizirano, kot mi, kaj potem hočejo tle delati, ne. Zakaj se bojujejo, zakaj so v bistvu te konflikti, recimo, v, na Bližnjem vzhodu ali pa, recimo, v Afriki in tako naprej. V veliki meri v bistvu zaradi tega, ne, ker države so utemeljeni na mejah, ki so jih postavile kolonialne sile, ki so popolnoma, skratka, šle mimo kakršnih koli, ne, skratka, tradicionalnih, etničnih, religioznih in tako naprej identifikacij, kar pomeni, da v bistvu seveda potem to ne stoji zaradi tega, skratka, ne, ljudje se bojuje, ne, Sirija, ne, v bistvu to je konflikt v veliki meri etničen, religiozen, ne, skratka, znoti države, ki v bistvu ni naravna tvorba in potem seveda stvari ne stojijo, ne. Potem pravijo, ne, skratka, ne, nočemo se mešati, ne, skratka, ne, moramo biti, ne, mi skupnost in tako naprej. Spet v bistvu zakaj, ne, skratka, vsak narod, ne, kljub temu, da počiva v tej, ne, skratka, paradigmi, ne, skratka, čistosti in tako naprej, je v bistvu mešanica, ne, totalna mešanica zgodovinsko gledano, ne, skratka, to samo, ne, ta uradni diskurs pometa pod preprogo, ne, ampak če pogledamo, ne, Slovence, ampak karkoli bi lahko dali tle za primer, ampak recimo, ne, Slovenci, ne, skratka, domnevno, čist narod, ki se boji tujcev in tako naprej. Ne? A veste, kdo so bili Slovenci? Slovenci so bili v bistvu Slovani, pa že to ne vemo, kdo točno so te Slovani bili. Verjetno so se že tam kaj mešali, ampak so prišli sem, so se zmešali z Iliri, z Rimljani, ki so tukaj živeli, potem so prišli Avari, potem so prišli Huni, potem so se mešali v bistvu z Germani, z drugimi pripadniki južnoslovanskih narodov in tako naprej. Ne? Skratka, v bistvu, za kjerkoli narod, če greš pogledati samo mičkan zgodovine, vidiš, da so v bistvu skratka, popolnoma mešani in da v bistvu v neko čisto entiteto jih konstruira zgolj ta uraden nacionalističen diskurs. Ne, skratka pravijo, ne, tujci ovirajo razvoj, ne, skratka, skratka več bo nezaposlenosti in tako naprej. Ne. Točno vemo, da v bistvu najbolj razvite države so tiste, ki so v bistvu najbolj multikulturne. Ne. In tudi kot kulturolog, ne, skratka, na čisto tej ravni kulture, ne, skratka, najbolj propulzivne, dinamične kulture so tiste, v bistvu, ki so mešane. Ne, ker v bistvu kontrasti, mešanja različnih, ne, skratka, skupin, pogledov in tako naprej, so tisti, v bistvu, ki generirajo inovacije, nove poglede, ne, skratka, neko dinamično okolje za potem razvoj. Ne. Potem recimo, to sem imel, to sem skoraj dol padel, sem malo gledam te komentarje znamenite, ne, na internetu, ne, skratka, pravijo, ne, te muslimani, oni so nestrpni, dogajo in tako naprej, ne, skratka, do teh nekih naših zahodnih vrednot. Ha, ne, mi reč, to pravijo te konzervativci, ki sami drugač z velikim veseljem glasujejo proti vsem zakonom, ki so v prid, recimo, tem marginalnim skupnostim. Ne. Skratka, hočem reči, ne, en kup, ne, skratka, imamo ta moralističen diskurz, ampak ne stoji, ni premišljen, skratka, poln nekih nekonzistentnosti in tako naprej. Dobro, na drugi strani, v bistvu, podobno do neke mere bi lahko rekli tudi za, recimo, te, ne, skratka, zagovornike migracije, ne, kot rečeno, seveda, po duši in srcu, seveda, človek, mu je to seveda veliko bližje, ampak tle tu treba reči, ne, skratka, da stvari doskrat niso premišljene, ne, skratka, zlasti recimo to, ne, skratka, ideja, odprimo meje za vse, ne, skratka, koridorje, ne, pregledovati, kdo pride, ne, zakaj, ne, vsi, ne, vsi enaki, vsi enakopravni, super in tako naprej, ne. Načelno sicer super, ne, ampak v bistvu je to, mislim, da vendarle, ne, spregledujemo to, da v bistvu na nek način to ni vzdržno. Ne. Pa ne to, da se bi zdaj zbal, ne, skratka, da zdaj tle bi bilo preveč tujcev ali kakorkoli. Ampak kaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu na dolgi rok v bistvu pomeni, da recimo, če bi popolnoma stvari pustili odprte na ta način, ne, bi popolnoma izčrpali tretji svet njihove najbolj, ne, skratka, dinamične populacije, ne, skratka, mladih, ambicioznih, ne, skratka, tistih, ne, ki si želijo seliti in tako naprej. Ne, kar pomeni, da v bistvu, ne, praktično tri četrt Afrike, tri četrt Azije bi ostali potem mogoče
samo še starejši ljudje, nekdo bo skrbel za njih, kako se bojo te družbe razvijale in tako naprej. Tudi ekološko, v bistvu ne, skratka, bo to čuden svet, če se zdaj vsi skoncentriramo v teh parih centrih, ne, skratka, razvitega zahoda. Povsod ostalo pa nekako praznina in upustošenje in tako naprej. Ne. Tako da v bistvu na nek način v bistvu tudi recimo ta odgovor ni čist, ne, skratka je čustva na nek način, ne, razumljiv, ampak v bistvu na nek način, nek dolgoročno, vreten to ni odgovor na izzive, recimo 21. stoletja, ki so, kot rečeno, izziv, ne, skratka totalne želje, ne, skratka tendence, ne, po migraciji na zahod velikega dela tretjega sveta. Tako da evo, zdaj pa mene zanima, ne, skratka, kako potem bi lahko tle reagirali. Ne, skratka, jaz mislim, da v bistvu v resnici tle, ne, situacija je ta, da se v bistvu je treba spoprijeti s koreninami težav. Ne, skratka, v bistvu moramo razumeti, da migracije so samo simptom, posledica nečesa veliko bolj globokega. In če zdaj v bistvu razumemo zdaj te korenine težav, skratka te ne, izvor vsega, ne, potem lahko tudi iščemo rešitve. Ne. In zdaj pa v bistvu, če pogledamo, ne, skratka, zakaj so države, zakaj se ljudje hočejo seliti. Ne zdaj, ker, ne vem, skratka, ne, skratka, ker tako sami po sebi, ampak iz zelo konkretnih stvari, ne, zelo konkretnih razlogov, strukturnih, zgodovinskih, socialnih in tako naprej, ki jih je treba razumeti in to potem upam, da, ne, skratka, nam bi omogoča, recimo, mišljenje tega. Zdaj, kaj so te razlogi? Ne? Prva stvar, zelo na hiter in takoj moram povedati, ne, skratka, je kapitalizem. Ne, da bi zdaj preveč hotel tukaj moralizirati in tako naprej, ampak dejstvo je, ne, skratka, kapitalizem je sistem, ne, to je čist ekonomski hard fact, ne, skratka, v bistvu sistem, ne samo, ki počiva na izkoriščanju, to itak vemo, ampak v bistvu, ki počiva na povečevanju neenakosti. Ne. Skratka, ne, ni, da eni so bogati, eni so revni in zdaj tako je. Ne, v bistvu kapitalizem pomeni, da so eni zmeri bolj bogati, drugi so zmeri bolj revni. Včasih, ne, v 19. stoletju je bilo to recimo, ne, skratka, znotraj nacionalnih držav in je bilo zelo lepo vidno, ne, in v bistvu potem tudi, ne, kaj je prišel, ne, Marx in tako naprej, potem so ljudje lahko zelo hitro razumeli te ideje, ker so videli, ne, zelo blizu, recimo, ne, tam delavce delajo 14-16 ur, ne, živijo v nemogočih razmerah in tako naprej, ne. Danes v bistvu je drugače, ne, stvar je globalizirana, kapitalizem na ta način se je sanitariziral, v smislu, ne, danes lahko živimo na razvitem zahodu in se nam zdi svet zelo lep, ker v bistvu v resnici ne vidimo, ne, realnosti produkcijskega procesa, ki je v bistvu delegiran v tretji svet. Ne. Skratka, vse te tovarne, sweatshops in tako naprej, ne, kjer v bistvu, pogledajte malo, ne, svoje obleke, ne, ali pa karkoli, ne, kje so te stvari narejene, ne, skratka, to je tretji svet. Ne. In ne sem, kot rečeno, ne, skratka, pozicijo ekonomske in siceršnje odvisnosti. Ne. Tako da v bistvu, ne, migracije v tem smislu so samo posledice tega. Ne. Skratka, če ljudje živijo v nekih okoliščinah, ne, kjer je vse samo še slabš, ne, in gledajo svet, ne, skratka, na računalniku, na televiziji in tako naprej, ki je vse samo še boljš, ne, potem je seveda normalno, da si želijo potem na zahod. Skratka, kapitalizem, zelo izrazito. Druga stvar, ne, treba je vendarle, ni čist preprosto, nič čist samo ena stvar. Ne. Druga stvar, ne, skratka, treba je razumeti, ne, skratka, da ni samo kapitalizem kot takšen, ne, skratka, kar tle je bila potem rešitev razmerno preprosta, ne, skratka, potem ok, dajte tretji svet tudi biti čim boljši kapitalisti, pa se boste, ne, skratka, tudi vi bogati in srečni in tako naprej. Ne. Stvar je v tem, ne, tle imamo v bistvu ta znameniti, mislim, da preveč spregledani Marksov koncept, ki mislim, da drži, no, skratka, jaz sicer nisem hardcore marksist, ampak tle to je treba upoštevati. No. Skratka, koncept prvotne akumulacije kapitala, ne, poznate, ne, skratka, kaj pomeni? V bistvu to pomeni, ne, skratka, da v bistvu ti za nekako zaženeš, recimo ta kapitala, recimo nekaj proizvodni sistem in tako naprej, potrebuješ neko v bistvu, ne, skratka, kapital, da skratiš tovarne, stroje, infrastrukturo, železnice, vlake, ne vem kaj, ne, da se recimo zahod industrializira v 18. 19. stoletju. Ne. To v bistvu ogromen, ne, denarja potrebuje sistem. Ne. Kolonializmom. Ne, skratka, v bistvu Zahod je tistem času kolonizirao cel svet, ne, na ta način v bistvu, ne, z
nepoštenimi trgovskimi, skratka izmenjavami in tako naprej, prišel do ogromno v bistvu kapitala, ki ga je potem investiral v podjetja, ne, in ki so potem začela rasti in zelo potem modernizacijo in potem sistem kot je. Ne. Kaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu Zahod, ne, je to naredil že zdavni. In to pomeni, da v bistvu tretji svet tega v bistvu več ne more narediti. Ne. Skratka, ti karkoli recimo, ne, skratka, ne vem, hočeš delati, ne, hladilnike ali avtomobile, karkoli, ne. Da vzpostaviš infrastrukturo znanja, dizajnerjev, načrtovalcev, tovarn, ljudi, distribucije in tako naprej. To je taka ogromna, nezamisljiva, ne, skratka, investicija, da je v bistvu praktično undoable. In to je v bistvu tretji svet, v bistvu je, da se mi tukaj nismo zadačili od tega, da nismo drugi svet. Ne, skratka, to je v bistvu situacija ekonomska, v katero je ujet tretji svet. Ne. In tle karkoli v bistvu naredimo, v bistvu težko spredanimo. Ne. Tle karkoli, ne, pomoč nerazvitim, ne, skratka neki programi pomoči, zdravniki brez meja in tako naprej. To je samo oblaženje v bistvu strukturnih razlogov v bistvu in stvari, v bistvu, ki zgolj poglabljajo na sorak med prvim tretjim svetom. Potem tretja stvar, recimo, ne, ki je po mojem eden izmed razlogov, ne, skratka, zakaj prihaja do tega vala migracije, ne. Skratka, v bistvu je že umjeni kolonializem, ne. Kolonializem sam po sebi, ne, so ne, so rekli, ne, uničil lokalno ekonomijo, ne, skratka, pobral bogatstvo iz tretjega sveta in ga preusmeril v Zahod, ki je lahko izvedel tako prvotno akumulacijo kapitala, ne, pa hkrati v bistvu izpostavil neke, ne, spravo, ne, kot sem že promenil, ne, skratka, državne meje, ne, ki vemo, ne, skratka, so popolnoma nerealne, to je v bistvu v skladu z njihovimi, ne, zahodnimi interesi, ne, kako v bistvu si razdeliti svet in tako naprej, ne pa ne bilo kakorkoli povezano z zgodovino, kulturo, z etnijami, z religijami in tako naprej. Kar to v praksi pomeni, da je v bistvu vsaka praktična država tretjega sveta, ne, skratka, ujeta, ne, skratka, znoti meja, ki so popolnoma nenaravne, pomeni, da v bistvu sobivajo ljudje, v bistvu, ki so različnih kultur, pogledov, religij in tako naprej. In pomeni, da v bistvu zdaj, ne, doskrat te države potem namest, da se bi ukvarjali, kolikor to sploh možno, ne, z nekimi razvojnimi izzivi, se potem ukvarjajo s konflikti, ki nastajajo med temi skupnostmi. Ampak tukaj treba razumeti, te konflikti niso posledica njihove nerazvitosti ali pa, ne vem, inherentne bojevniškosti ali pa konfliktnosti ali kakorkoli, pa dostavno v bistvu nenaravnih meja, ki jih je v bistvu začrtil Zahod. No in v bistvu zadnja stvar, ki jo je treba razumeti v bistvu, ne, v tem kontekstu, je pa tudi v bistvu eden izmed razlogov, ne, za imigracije, ne, v bistvu seveda je pa uničujoči, ali pa se do neke mere uničujoči vpliv zahodne popularne kulture. Ne. Ne, danes vidimo, ne, veliko ljudi iz Bližnjega vzhoda, ne, skratka beži, ne, zaradi te islamske države in tako naprej. Ne. Ampak odkot sta v bistvu islamski fundamentalizem? Ne? Zelo ta preprost odgovor je, ne, skratka, ja, ne, islam je agresivna religija in tako naprej. Ne. Absolutno ni. Ne. Kdo ve, minimalno o tem seveda razume, da v bistvu to ne drži. Ne, skratka, v bistvu ta islamski fundamentalizem je v bistvu odgovor na razpad tradicionalnih skupnosti, ne, ki jih v veliki meri povzroča zahodna popularna kultura. Ameriški filmi, glasba in tako naprej, vse to je v bistvu komercialni, mislim, komercialni interesi narejeno, ne, da bo po celom svetu dostopno, distribuirano, všeč in tako naprej. Ne, ampak to pomeni v bistvu, da skratka, ne, to zdaj naenkrat, ne, ko imamo vsi računalnike, televizije in tako naprej, to se je zelo hitro v tretjem svetu zgodilo. Ne, skratka, te ne, spremembe v bistvu niso postopne, ker postopi mogoče še grejo, ne, kulturni obrazec se zelo počasi spreminja, najbolj počasi po Parsonsu, od vseh stvari. Ne, pa kaj se je zgodilo v bistvu v tretjem svetu? Ne, skratka, naenkrat imamo vzmusno zelo hitro spremembo. Ne. Te hitre spremembe so lahko zelo tragične, zelo problematične. Skratka, kulture doskrat tega ne morejo prebaviti in kot odgovor na to se potem pojavijo, ne, skratka, neki te konzervativizmi, fundamentalizmi in tako naprej. Skratka, ne, ta pojav fundamentalizma, ne, fundamentalizma v tretjem svetu, ni v bistvu inherentna značilnost v bistvu Zahoda kot takšnega, ampak na nek način oni to percipirajo kot neke vrste obrambo svojih tradicionalnih vrednot, kulture in tako naprej, pred v bistvu agresijo, ne, zahodno, ekonomsko, gospodarsko, no se zadnje v bistvu pod kulturo. Ne. Tako da, evo. To zdaj nekako, ne, po mojem v bistvu, ne, ta struktura v bistvu, ki je problem. Ne. Se pravi, v tem kontekstu seveda migracija, ne, skratka sirska vojna se po mojem lahko jutri konča, ne, se ne bojo končali. Ne. Skratka, svet je zmeri bolj razdeljen, zmeri bolj bogate, zmeri bolj revne
in v bistvu komunikacija pa seveda zmeri boljša, ne, potovanje zmeri bolj enostavno in seveda ta pritisk bo ostal. Torej, kaj bi torej tle bila rešitev? Ne? Se pravi, ne, zdaj, moja teza tukaj je, ne, skratka, na prvi, kot rečeno, na prvo žogo je ta, ne, skratka, ja, ne, dobrodošli vsi in tako naprej, sicer, kar se mene tiče, tudi moj oče ni v Sloveniji, super, tebe je smešeno, to je najbolj. Ampak, hočem reči, ne, če probamo gledati no, bolj strukturno, globalno in tako naprej, vendar le, jaz mislim, da v bistvu bi mogla biti rešitev neka druga. Ne. In rešitev pa po mojem je v bistvu ta nekako, da v bistvu se bi mogli naslavljati te probleme, ki sem jih tukaj omenil. Ne. V prvi vrsti v bistvu dejstvo nekako, da v bistvu imamo povečevanje razkola med razvitim prvim svetom in tretjim svetom. Ne. Kaj bi to pomenilo? Po mojem bi to mogel pomeniti v bistvu, da bi mogel prvi svet čist spremeniti v bistvu svojo politiko. Zaenkrat v bistvu se veste, kako je, ne, skratka, meje zaprte, samo za trgovanje so odprte, da v bistvu služimo dar in tako naprej. Ne, jaz mislim, da v bistvu tle bi mogel skratka investicije, ne, investicije, ampak ne samo tovare, to je že zdaj, ne, po ceni delovne sile in tako naprej. Ne, treba investicije v šolstvo, v znanje, v infrastrukturo in tako naprej, ne, da bi v bistvu potem življenje lahko bilo tam nekako v bistvu končno potem postalo atraktivno. Ne. Skratka, mislim, da ta agenda v bistvu, ne, zahodna je v bistvu izrazito sebična in da v bistvu tega, ali imamo meje odprte ali zaprte, v bistvu ne spremeni nič. Skratka, treba je spremeniti te korenine, ne, skratka, migracije, ne, in to je v bistvu povečevanje razkoraka med prvim svetom in tretjim svetom. Tle je bilo treba, skratka, po mojem, ne, skratka, popolnosti na agendo, investirati stvari, ne, na vseh živih nivojih, ne, in v bistvu spomoditi potem rast, v bistvu tudi tretjega sveta. To je ena stvar. Druga stvar je v bistvu pa ta, ne, skratka, ne, kaj tudi nekaj zahodna agenda, ne, skratka, načelno sicer emigrantov nočemo, ampak v bistvu jih vzamemo, pa jih pa težko to, kot jih rabimo, ne, ker imamo negativni prirastek, ne, vemo, da v bistvu rabimo, ne, toliko to, recimo, ne, da bomo imeli, ne, skratka, tudi, ne, ljudi, ki bo skrbeli za starejše, pa da ne bo se družba kršla in tako naprej. Ne. Tudi tle v bistvu je treba, ne, skratka, in tle v bistvu seveda kaj pobira Zahod. Ne. Zahod pobira v bistvu samo tiste, ne, ki so, ne, skratka, najboljši. Ne. Grejo na njihove univerze, ne, skratka, aha, ok, ti si dober študent, ne, rabimo računalničarje, rabimo takšne strokovnjake, drugačne, aha, medicinske sestre in tako naprej. Ampak kaj to pomeni? To pomeni v praksi, da v bistvu ne, skratka, smetano, ne, teh družb, v bistvu njihove najboljše, v bistvu strokovnjake, tiste, na katerih bi v bistvu razvoj lahko temeljil, v bistvu Zahod ves čas pobira, oziroma razviti svet ves čas pobira in koristi zase, ne. Tako da v bistvu jaz mislim seveda v bistvu nič slabega ni z migracijami, tudi slabega ni v bistvu, da, ne, skratka, do neke mere seveda v bistvu to spodbujamo, ne. Ampak mislim, da v bistvu tle potem seveda mogli biti pošteni ne pobirati v bistvu zgolj tistih najboljših, mladih, izobraženih in tako naprej, ampak vse živo, ne, skratka, neizobražene, ne, skratka, vse živo, ne, ker drugače v bistvu ne pobiramo tisto smetano, ki je nosilka razvoja in v bistvu ciklamo tretji svet v stanju v ekonomske odvisnosti in potem seveda želje po migracijah. Ne. Tako da, tudi počasi zaključam, ne, skratka, mislim, da je potreba nek, ne, če lahko tako rečem, ne, nov red, ne, ki ne bo počival na ekonomske eksploataciji, brez obziri, ne, kot zdaj, in ki povečuje razlike, ampak v bistvu po, na aktivnem v bistvu, ne, skratka, spodbujanju razvoja držav tretjega sveta. Ne samo v bistvu zdaj zaradi sveda zgodovinske krivde, ki ima Zahod, ne, pomeno rečemo, ne, vizavi tretji svet, ne, zaradi kolonializma, zaradi prvotne akumulacije kapitala in tako naprej. Ampak tudi v bistvu, ne, tle je mogoče potem bi se ključil, ne, zaradi Zahoda samega, ne, ker v bistvu migracije tako pa drugače, v bistvu na ta način, kot so, verjetno ne bo mogoče kaj kaj. Tako da, evo, to so bili zgolj neki moje pomisleki. Pa verjetno zdaj za diskusijo, ne, kar koli. Kakšen je pa vaš predlog recimo pri razvoju v tretji svet, ker recimo vemo, da dosti je bilo že nekih napačnih poskusov razvoja tega tretjega sveta, pač nasilnega razvoja, v smislu, kaj vi predlagate, na kak način spodeliti ta razvoj? Ja, mislim, to je seveda zdaj vprašanje, ne? Ampak mislim, da to hoče reči vprašanje je, ki mislim, da se bi ga mogel lotiti. To je v bistvu absolutno prva stvar.
Sigurno, v bistvu, ne na način, vse to je, recimo, sigurno se strinjam, ne, eden od največjih problemov, ne, kaj, mislim, kako se je poskušal, ne, do zdaj nekako spodbuditi razvoj tretjega sveta, v bistvu, da se je vsiljevali zahodne vzorce, ne, skratka in mišljenje, delovanje, organizacije in tako naprej, ne. Nekaj, te moramo razumeti, ne, kaj, v bistvu, ne, zelo pomemben point po moje, ne, skratka imamo to nekaj, ne, skratka, ne, tradicionalne družbe, mislim, to so koncepti, ne, ki so meni problematični, tradicionalne družbe po moderne družbe, ne, skratka je zdaj idealje, skratka bodo vsi moderni in tako naprej, ampak treba razumeti, da so modernost je v bistvu nekaj, kar je, modernost, kot jo poznamo, je nekaj, kar je išlo iz zahodne kulture, iz zahodnega sveta, zahodnih vrednot in tako naprej. In zelo težko bomo to presajali v tretji svet, ne da bi delali več nasilja v bistvu, kot je že narejeno. Tako da, jaz mislim, da resničen izziv bi bil v bistvu najdeti modernost znotraj teh njihovih kultur sami. Ne? Delno mislim, da nekaj odgovor, mislim, recimo, ali pa, kako razmišljam, ne, kot neka možnost, recimo, ne, to, kar vidimo, recimo, da se je zgodilo, recimo, na Japonskem, ne, zelo ne primer, mogoče Kitajska, ne, skratka, oni so se modernizirali države na način, da so se sicer veliko brali iz Zahoda, ampak v bistvu zelo površinsko v resnici, samo neke, ne, skratka, izume, inovacije in tako naprej, ampak v bistvu kulturno, ne, so proizvedali nekaj, kar je precej njihova lastna, ne, skratka, modernost, ne. Tle, to nekak, ne, bil izziv, recimo, ne, skratka, ne, Afrika, Azija, kakorkoli, ne, skratka, najdete v njihovi lastni kulturi njihovo lastno modernost, ne pa presajati, recimo, neke zahodne kulturne vzorce, tudi čeno, ne, te stvari so zelo problematične in destruktivne. Ja. Jaz zelo pogrešam, v bistvu imam skozi občutek, da se zapad naša povodala prislavica kot ta močen zakonc, ne, kadar imaš to odvisno razmerje, kjer en ful močen deluje na račun tega, da je en zelo šibak in vsi vemo, da je potem to lažna moč, ne, in ta lažna moč se je zdaj začela pravzaprav kazati, ker vidimo, da en brez drugega ne moramo eksistirati. Ne? Se pravi, najprej se zavedati te nujnosti, da smo mi pravzaprav ena celota. Ne? In da pravzaprav to, kar je na drugi strani, je samo ta drug del našega jaza. Ne? A potem bi pa opozorila na neko, ko bi rekla, ko bi rekla, da je samoumevnost naše kulture, ki ni absolutno nič mar za to, kaj se izmed tega zapadnega sveta dogaja. V naših šolah ne vemo skoraj nič o islamski kulturi do srednje šole, ne vemo nič o islamskih pesnikih, mislecih, ali pa resnično, res samo malo, kakšen Tagore, ki je dobil Nobelovo nagrado ali pa še kakšen. Ne učimo se jezikov. Zanimivo je, da zdaj, ko vsi govorimo, kako se bojo begunci učili nemščine, o tem, da bi se pa mi od njih naučili njihovih jezikov in porabili te begunce za to, da se nekaj od njih naučimo, o tem ni nobenega govora, da bi hkrati zaposlili veliko teh intelektualcev, ki lahko prijasno. Skratka, mi si moramo najprej dopustiti, da nam te begunci pokažejo, kje mi nič ne vemo in smo pravzaprav samo zagledanje svojo lastno kulturo. To bi jaz kot neko protivtež tem razpravom dala. Ja, to sem, kar lahko rečem, se samo strinjam, sploh tako prvo, kar se tiče drugega, še bolj, absolutno, ne, mislim, še posebej, mislim, jaz moram reči, skratka imam hčerke v osnovni šoli, ne, sem se zdržil za glavo, ne, skratka, v bistvu oni, to je res katastrofa, skratka, v nulo, ampak res v nulo, ne, že v osnovni šoli se učijo Prešerna, Cankar, Trubarja, obračajo vsak v kamen, ki je od tam mogoče se premaknul, kakorkoli. Hočem reči, res brez veze te podrobnosti in tako naprej, če bi lahko v bistvu ta čas isti v bistvu namenali v bistvu k temu nespoznavanju mogoče drugih kultur in tako naprej, ki so lahko veliko bolj zanimive in tako naprej. Ne, mislim, da ne govorim o tem skakali, da Trubar je nek mit, ne, on je ho prevedel Biblijo, pač kar takrat so protestanti to počeli prevajali pač v lokalni jezik. Ne, skratka, ampak z tega v bistvu smo zdaj napletali neko nacionalno mitologijo, ki v bistvu nima zvezo z ničemer itak. Ampak v bistvu še bolj problematično, skratka, na račun tega, da bi v bistvu se spoznavali s čemerkoli bolj vsebinski. Ne. Tako da, ja, ne. In v bistvu seveda, da ne govorim o tem, da v bistvu seveda kaj posledica. To je svega imač predlogo, ja. Ne, da se pač, ko če bojo in ko bojo begunci tukaj, ja. Začne organizirati šole za arabščino,
sirščino, kurčino in tako dalje, in da recimo državljani Slovenije na mesto državnega darila plačajo in se začnejo učiti teh jezikov in začnejo s spoštovanjem dostopati do teh ljudi. Ja, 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 ja. Samo bi se nekaj Pero, da si prej omenil, ne, kako spremeni dejansko to izčrpavanje tretjega sveta oziroma pobiranje smetance, ne. V bistvu mogli bi dejansko narediti, da sem spravim temu, globalno demontažo gospodarsko-finančnih tokov. Ker se točno ve. Daj, in tukaj bi, kakor je gospa rekla, ne, primer zakoncev, soodvisnost, ne. V bistvu, mi, ne da se tega zavedamo, smo odvisni od tretjega sveta. Si predstavljate vi zdaj to, da, lejte, bom dal čist konkreten primer. 70% urana na svetu, ki poganja nuklearke, izhaja iz Afrike. Da oni preprosto generalno štrajk udarijo, zablokirajo izvoz urana, v pol leta je Evropa pa Amerika v temi, v kameni dobi. Da ne omenjamo, recimo pa še naprej, a si predstavljate to grozo, ne, ameriških zaročenk, da ne bi mogli blink dobiti, ne, recimo. Doma svetovno trgovino z diamanti. 80% iz Afrike služi pa diamantna borza v Antwerpno. Se to zapokira. Mislim, zdaj sem dal samo dva kot konkretna primera. Ne. Zdaj, če bi dejansko tretji svet se, v bistvu, ki se pač ne zaveda svoje moči, zakaj? Mogoče tudi zaradi tega, ker je v bistvu beg možganov, inteligence, nekih ljudi z ambicijami, ostanejo pa oni, bom rekel tako, fizikalci, zombiji, ki ne vem, tam v rudniku Bakra, ne, vse vemo, poznamo tiste ogromne jame v Braziliji, pa to Afriki, kjer spet 60% proizvodne bakra je pač iz tretjih držav, ne, pri nas tega pač ni, ne, za tisti dolar na dan 16 ur te zgari, ne, zato ker mu je edino še to, da bo naslednji dan že spet iz dolar dobo, ne, ker pač dejansko so že toliko, bomo rekli, servirani, da ne razmišljajo ničemer več. Ne? Ker ja, najbolj ambiciozne in perspektivne kadre smo pobrali. Ne, tukaj bi bila, sam pol bi bilo, ne, pol bi goril cel svet, ne, če bi dejansko do tega prišlo. To bi bilo res demontaža sistema v nulo. Tako malo revolucionarno, utopično gledano. Zadeva ne, v tem smislu, v tem kontekstu, ja, prišlo bi do hudih vojen, to je dejstvo. Sam, kako sem rekel, ne, če oni držijo rudnike urana, slej ko prej, smo mi v kameni dobi. Ne. Ja, no vse to se strinjam, no, sem, mogoče samo to, no, skratka, no ja, mislim, to je radikalna rešitev, ja. Why not, v končni fazi, ne, se nima načelno ja. Proti, ampak, ko če reči, mislim, ki ravni vse razmišljam, da mogoče pa to ni treba, ne. Ko ja, reči, ne bi bilo mislim, potrebno. Mislim, da se zahod, mislim, Moj pojst je to, da v bistvu... Je bilo, ja. Ne, CIA je pročala atentatorja, ja, ja. Idejni vodja je šel, ne, pa smo dobili Chicago Boyse, Pinocheja in tako dalje. Ne. Ja. Recimo, če se zdaj čistko pogleda, ne, vsak je prišel iz tretjega sveta z neko idejo, ne, ki bi funkcionirala, ki bi recimo tudi, ja ali ne, dvignila standard, ne, in posledično šolstvo, zdravstvo, osnovno infrastrukturo, da imajo ljudje pitno, čisto vodo in tako dalje, ne. Ampak ne, ne, pač spet se je tukaj dvignil zahod in pošli to zadeve v svojo korist, ne. Torej, razen dejansko, ne, če se ne bo radikalno spremenil, v končni pazi se je tudi v 19. stoletju, se je Jan Lud poskušal, ne, pa so ga gotovo gremo naprej industrijsko revolucijo, ne. E, to se strinjam, sem, mislim, moj point je v bistvu ta, no, da v bistvu mogoče to niti ni treba. Ne? Ker mislim, da v bistvu, resnici, hočem samo to rešiti, da v bistvu to interes v Zahodu, ne? Da v bistvu popravimo to, ne, razmerje prvi svet, tretji svet. Ne? Skratka, hočem, ni to interes v tretjega sveta. Moj point je to, s temi migracijami v bistvu prihajajo do tega, da v bistvu končno mogoče Zahod dogotev, da je njemu interesu, da v bistvu cel svet nekako je uravnoteženo razvit. Ja, tako bom rekel, ne, vzdam velik teh, mladih ekonomistov in jih četko ne razmišlja. Ja, jaz tudi. Ker jih učijo, ker sigurno, jih učijo ja, v, ja. Na faksu. Na faksu jih v tem učijo. Mislim, meni je bilo najbolj noro to, ne, da so, pazite, ne, na fakulteti so, na ekonomski fakulteti so imeli predavanja, kako odpuščati delavce.
Ne? Kako brez, mislim, prav učili so jih, kako iskati luknje v zakonu in podobno. Dobro, zdaj že spet malo tukaj druga percepcija, ampak ne, tukaj se vidi v bistvu mentaliteta, kam gremo mi. Dobro, mi kot Slovenija smo nekje v tistem, kako se rekel, drugi svet, ne? Nekak še plavamo, pa imamo sicer na voljo vse dobrine prvega sveta, ampak bomo rekli standardno, standard nam pa počasi tone že skoraj proti tretjemu svetu, ne? Če se tako pogleda. Razen seveda one elite, ne? Ja, ja, pa kot rečeno, se pravim, se strinjam 100%, no, ampak kot rečeno, moj point je ta, da v bistvu, mislim, ta migracija, ne, to, kar se dogaja in to, kar se po mojem bo dogaja, ne, skratka je lahko nekaj, kar je to zelo, na skratka, šokantno, pretresljivo, ne, skratka, mislim, kaj veste, dejansko na obalah, ne, ali pa doma, ne, skratka, čakajo milijoni, res milijoni, v bistvu, Afričanov, Azijcev, ne, skratka, Južno Američanov in tako naprej, ne, da v bistvu je prišel sam. Samo enkrat se bo to sprožil, zdaj recimo vidimo, kaj se je Sirijo zgodilo, ne, tako je v bistvu prilika, ne, v bistvu, ampak, ne, da, jaz mislim, ne, sigurno ekonomisti, dobro, ekonomisti v zmeri razmišlja kot ekonomisti, ne, ampak, a veste, kako bi se, ne, države, whatever, mora razmišljati se o tom, da bo je to kritično maso druge kulture spremenila mentaliteta Zahoda. No, recimo, ja. Ne. Kaj recimo, evo, če se želimo... Prosti, ja, lahko malo se discipliniramo, da mečkan razširimo. Ja. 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 Da ne bomo čisto formalno, kar da še, ja, če še kdo. Ja, jaz tudi, rada bi se vrnil nazaj, se mi vidi odlično predavanje in mislim, da se zelo dobro analiziral neke stvari. Vseeno bi malo šla v obrambo, bi rada malo obrala to idejo odprtih mej, ne. Veliko smo debatirali o tem, kaj pomeni odprte meje in tukaj ne gre za nek enovit odgovor vseh nas, ampak gre za predvsem eno linijo, ki se mi zdi pomembna. Sicer nekako se ne strinjam s tem, da res, mislim, če pogledamo res samo statistike, ne, vidimo, da res veliko ljudi, večinoma migrira znotraj svoje regije. Ne. Tako ta ideja, da vsi hočejo Evropo, je po mojem mnenju vse eno še vedno zgrešena. Seveda imaginirajo Evropo, seveda imaginirajo predvsem Nemčijo, ampak večina ljudi ostane v svoji regiji. To je prva stvar. Druga stvar je pa, zdi se mi, da predvsem, mislim, odprte meje, ne, odprte meje so bile, mislim, če pogledamo zgodovino, so bile dosti bolj odprte, ne. In niso ljudje kar masovno se premaknili, ne. Konec konca, če verjamemo pač zgodbi o Slovanih, dejansko, ne, so se tudi Slovani sem premaknili, ampak ne tako naenkrat in tako množično, ne. In druga stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, je ta krik, odprimo meje, je povedala s tem, da hočemo pozoriti na to, kakšna industrija je zapiranje meje, ne. Torej, o tej industriji liberalizacije vemo zelo malo v resnici, ne, ker nam je bilo to tudi zelo prikrito, ne. Na kakšen način, kakšne finance se obračajo, ne, z deportacijami, s tem vsem azilnim postopkom, z Frontexom, ki v bistvu, kot vemo, zapira določene tudi morske meje, da je potem ljudje še teže prišli in da bi tukaj bilo še več žrtev in tako dalje. Nam gre za zelo kompleksno stvar in v resnici meje nikoli niso, kot si dobro povedal, ne, meje so vedno selektivno zaprte, odprte. Ne. Mi hočemo ta boljše smetnico, ne, kot si omenil, obenem pa nismo zares odprti. Tisto, kar je nekaj živ pobuda, je to, da se dejansko odprejo meje, kot si rekel, za vse. Ne, ne gre za torej samo smetnico, ampak za celoto, ne, za množico migrantov. In tukaj jaz res mislim, da ne gre za to, da bomo preplavljeni, da ne bo več nikogar v tem svetu. No. Ja, no, vse to se načelno lahko samo strinjam. No. V bistvu, kar sem hotel reči, samo to, da v bistvu samo probam gledati tako nečem bolj sistemsko, ne, strukturno. Mislim, da v bistvu so pred ogromnim izzivom, ne, v 21. stoletju. In da mislim, samo to, ne, da v bistvu, ne, ta izziv je prevelik, da bi ga lahko rešili samo odprte meje. Izziv je v bistvu povečujoča razkorak, ne, skratka, razviti prvi svet in tretji svet. In če tukaj odpremo meje, a jeste, to v bistvu samo povečuje, ne, ker v bistvu najboljši, najmlajši, najbolj intuvecijozni bojo tisti, v bistvu, ki bojo potem praviloma, to so te, ki ono imigrirajo. Ne. Se bojim, da v bistvu se potem samo povečuje. Ne. Ne me roba, jaz nisem za zaprte meje, ampak hočem reči, ne, skratka, v bistvu, stvar je toliko kompleksna, predvsem toliko strukturna, da mislim, da seveda, ok, odprimo meje, ne, ampak v bistvu v resnici razmišljamo, skratka, da bomo zmanjšali skorak na tretji svet. To je tisto, kar v bistvu bo
Ne samo mogoče se strinjamo, ja. Potrebno bi samo pomoti na to, da pač s tem, ko zapiramo meje, s tem, kot vemo, zadržimo ljudi. In dejstvo je, da pač je stvar odprta, pač to, da želimo odprte meje, v resnici želimo tudi odprte meje znotraj držav. Ne? To pomeni odprte meje do služb, do štipendij, do univerz. V tem smislu vse meje so samo meje države. Ne? Čisto. Ja, ja, se to se samo strinjamo. Ja, mislim, da je kolega. Seveda, prej na začetek si govorila o tem, da bo, mislim, da se strinjamo, da je potreben nekaj izkoriščati ta tretji svet, ne, ko ste govorili, da je treba investirati v nerazviti svet, da je potrebno, oziroma v tretji svet, da je potrebno najti modernost znotraj njihove kulture, ampak to je zdaj vprašanje, kako lahko naredimo ne, da bi jim usiljevali našo kulturo, ker krkolo ne želje verjetno, če se ne vaje naše kulture. Kako ja mislite, da je treba nekako po teh zahodnih standardih to narediti, da neko drugo rešitev najti, kako bi se oni lahko sami razvili, da bi si želeli živeti tam? Ja, vse to sem že prej omenil. Absolutno, kot rečeno, ne, vzdrajam, ne, modernost je zahodna. Skratka, modernost, kot jo poznamo, je v bistvu zahodna modernost. Ne. Ne, in v resnici je bi pa lahko bila, bi lahko bila zelo različna modernost. In seveda izziv je tukaj ta, kako v bistvu najdete recimo njihovo lastno modernost, se pravi, ne vem, afriško, azijsko, whatever, ne, kako koli opredelimo. Ne. Absolutno to ne sme pomeniti iz važanja zahodnih principov, zahodnih načinov delovanja, zahodnega individualizma, skratko vseh teh zahodnih kulturnih vzorcev, ampak ne vem kako sicer, ne, ampak v bistvu najdeti njihovo lastno modernost. Sigurno recimo, ne vem, kaj se mi izobraževanje, študi lastne kulture. Ne, v bistvu oni sami v bistvu, ne, preučujejo, razmišljajo, najdejo v bistvu to svojo neko lastno modernost. Ne. Ne vem, kaj bi to sicer lahko bilo, ne vem, zdaj lahko špekuliram, recimo, ne. A veste, za te trbi se to verjetno poznate, ne, skratka, recimo, ne, skratka, eden izmed razmislekov, ne, zakaj v bistvu, ne, je prišel do modernizacije, naprimer na Zahodu, ne, ne pa recimo na Bližnjem vzhodu, ker je bilo vse to nekako v bistvu bolj manj ista filozofija, ne, skratka, aristotelijanska prisotnost, skratka, racionalizem, matematika, ne, skratka, v principu izhodišča, recimo, v srednjem veku, bližnjega sveta, pa reče, še hoste, arabskega sveta in recimo zahodnega sveta, so v bistvu zelo podobno. Ne. Zakaj je potem v bistvu samo Zahod sproduciral v bistvu modernost, recimo bližnji vzhod pa ne. No, ena teza recimo je, da v bistvu na nek način imamo recimo ne, na Zahodu imamo to protestantsko etiko, ne, skratka v bistvu šparanja in potem reinvestiti, skratka ne, da ti porabiš to, kar razložiš, ampak potem reinvestiraš v neko večje podjetje in na ta način se potem sproži recimo ne, skratka ta kapitalizem. Ne, medtem, ko v bistvu ne bi bilo na, za recimo te arabsko kulturo v bistvu značila neka ta mentaliteta radnje. A veste, skratka, da vsak ima nek ta, a veste, greste na bližnji vzhod, ne, pa je v bistvu Sarajevo, če hočete, ne, skratka, v bistvu ne ta ideal, v bistvu imaš nek svoj, neko svojo radnjo, ne, delaš ali kuhaš kavo, ali delaš džezve, ali krožnik, ali kakorkoli, in v bistvu si zadovoljen s tem, ne, razumete, ne, hočem reči, ne, sicer tako lepo, ne, skratka, nisi pohlepen ali kakorkoli, ne, ampak v bistvu z razvojnega vidika je pa problem, ker v bistvu nimaš ambicije, da se bi širil, da bi zdaj potem še od soseda radnjo prevzel, pa potem bi imel že dve, pa tri, pa potem bi tovarno džezo ali kakorkoli, ne. Skratka, ni recimo te, ne, to je zdaj neka teza, ne vem, ne, skratka, eni so to problematizirali kakorkoli. Zdaj pa razmišljam tako, ne, veste, zdaj, ne, treba je najdeti, ne, mogoče pa dobro, veste, oni pa kakor mogoče, res mogoče niso toliko zelo zdaj dobri, ne, Arabci zaradi tega, ker niso toliko zelo ambiciozni, ne, niso to taki podjetniki v smislu velikih tovarn, so pa mogoče dobri, ali ste negotiatorji, ne, ne, ker tam pa zdaj v bistvu, ker ne narediš veliko teh džezov, moš pa saj čim več zaslužiti, kaj prodajaš, ne, pa, ne, skratka, ne, ne, skratka, vsak bi mogel najdeti da v nekem tem svojem, ne, kulturnem, ne, po mojem, ne, skratka, to neko, neke potencijale in tako naprej, ne, na kateri bi potem se dal graditi, ne. Nisi, pa mislim, da je ja, ja, ampak jaz mislim, da je to izziv, to še neš, mislim, da je to izziv. Kaj mislite o te prostovoljnih organizacijah, tukaj se je vedno pojavilo to vprašanje, ki sem omenil, ne, ali to gre potem za poseganje v njihovo kulturo, ali gre za usiljevanje naše kulture njihovi, ali ne, mislim, da je to bilo... Ja, do neke mere sigurno gre. Zdaj, ja. Se vam to zdi v redu, ali ne, mislim, tukaj se je dal vprašanje, ne,
tudi koliko dena čit, koliko ne. Ja, nima nekih zelo jasnih odgovorov, mislim, ampak to so izzivi, ne? Skaj, sigurno do neke mere je usiljevanje, ne? Ampak do neke mere moramo pa tudi razumeti, da v bistvu, jaz, tako kot sem prej rekel, moramo pa vzeti na znanje to, kot sem prej rekel, vsaka kultura je mešana, ne? Se pravi, ne, če ne, mi ne, nasprotujemo recimo tem fašistom, ki se bojijo kakšnih koli tujcev in tako ne rečemo, ne? Se kulture so mešane. Ampak potem moramo vzeti tudi zakup tem, da v bistvu, ok, če so kulture mešane, potem pa mogoče pa tudi ne bo nujno zdaj čist škodil, če pa ne vem, zdaj pa neki se pa tudi iz Zahoda naučijo ali pa prevzamejo ali pa skopirajo kakorkoli. Tudi Japonci, ja veste, ne, skratka, to je bila globoko nerazvita država v 19. stoletju, ne, potem so pa neki prevzeli, pa neki pa svojega tradicionalnega, pa so se razvili po svoje, ne, pa niso več odlični. Če je dobro pristal, da nimamo mi tega vzvišenega pristopa, da se bodo oni od nas učinili, ali pa da se bomo učinili drug od drugega. Ja, ja, ali pa da prepustimo njim samim, da presodijo v bistvu, kaj bi jih mogoče zanimali. V zahodni kulturi, ne pa da zdaj mi ne presodimo, kaj se mi dobro. Ampak ja, ni preprostih odgovorov. Še to, ta komentar, potem bomo pa morali zaključiti čas, ker nadaljujemo, kaj je že 10 ur. Ta modernost belca je pravzaprav aborični, ne? To je modna muha. Ne? Muha je enodnevnica v primerjavi zgodovino zemlje. Aborižini, če vprašaš aborižine, oni aborižini vidijo belca kot otroka v razumevanju sveta. Ne. Svet, fizična realnost sveta je samo zadnji procent realnosti. Ne. Razlika med plemenom in civilizacijo ne, je v tem, da pri plemenu je samo, pač včasih ni bil simbol civilizacije pridobivanje denarja, temveč je pridobivanje duhovnega znanja. Ker že navadno znanje pač ustvarja svet, oboje je iluzija. Pa vendar, moram rekel, je to razlika med civilizacijo in plemenom ta, da pri plemenu je samo šaman tisti, ki pridobiva duhovno znanje, medtem ko pri civilizaciji ne bi bili to vsi. Ne. Tako da, ta otroček, ne, belca, Vatikana in tako naprej, ki se igra gospodarja sveta, je že probil, ker tukaj, če gledamo na ozadju dogajanja svetovnega, je pravzaprav to je potovanje Božje besede, pač preko sveta, recimo so se, torej sedem svečnikov, ki imamo recimo na židovski svečnik, sedem sveč ali pa devetih, ne. To predstavlja torej sedem religij, lahko rečemo, na tej ravni neki kulturni. In recimo krščanstvo je tretji svečnik, islam je četrti svečnik, torej kar posodobitev, nadgradnja, poglobitev besede, čeprav je bila zelo zmanipulirana tudi, vendar, zaradi teh sil. Ampak ja, torej že Vatikan je že turške opore uspel preprečati, da bi se beseda bila širila in razvijala in bogatila, da se združi vseh sedem torej, svečnikov, da izpolnjujejo vseh sedem kraljestv ekosistema in torej primarnega in ultimativnega sistema sveta. Ne. Ja, okay. V redu, hvala, okay, Peter, hvala za pozornost. Naredimo 5 minut.